Tle se jaz pred Mihi Niki javljajo iz Nadruž. Rana ura, slovenski fantov grob. Audi. Tam vse je treba progo pogledati, da se nam bomo pobili. Šatl. Miha, Mihi. Oj. A ho začel fotosintetizirati, ko si že reče. Jaz sem že dele, vlečem nas je to karmo, ej. Černi, ti si me fintil danes, ti si kriv. Super. Kjer je tista boljša? Ta druga, sam je dolga, to je problem, po mojem pogledu. Glavni organizator, koliko jih je? 73. Nekje? Če je dan, a tale kles zraven me ni ujel, samo na naslednjem me pa bo. Ja, sam jaz sem trikrat telo ta trelo. Ja, trikrat ga telo, to? To? Ja. Koliko si bil že klele? Ja, prejšnji vikend tu. Daj nam govoru, daj nas. 3, 2, 1, delovno, ne? Delo, me je čisto. Hello, I come from France. These are really nice trails. I'm riding like a girl, you know? Ko pa trio priprave na tretji stage? Tako tako grdo gledate zram mene. Čakamo. Ful čakamo. Ja, že koliko? Pol ure. Okay, lahko grem. O, da. Torej, tehnične težave so pripeljali do zdravstvenih. Je tako. O, oh, shit. Ne, se ni, samo primet, ni sile, no. Hvala. Kaj se praskal sem? Ja, pedal sem si zabel, no. Aj. Mal je, sam nisem. Ja, še kar nisem ventilatorja popravil. Pa kurmo, okno odprta, postrije se bo venkadi. Izpuh toplote. Fuf, skozi okno in direkte.